Na sestanku desetniških skupin smo se dogovorili za enotno stališče. Jaz mislim, da to je bilo eno izmed najbolj enotnih stališč v zgodovini do zdaj, vse kar jaz sodelujem v tem občinskem svetu, in sicer, da je v interesu občine Kamnik in najbolj primerno za občino Kamnik tako imenovana ali podjetna ali pa jaz se imenujem severno-ljubljanska regija pokrajina. To je bilo stališče, ki nam je bilo vsem skupaj enotno, zakaj mislim, da imamo skupne probleme, da smo geografsko povezani in tako naprej. Severno-ljubljansko pokrajino bo mogoče uresničiti sam, tako kot sem rekel, z razpadom ljubljanske pokrajine, z ustanovitvijo samostojne ljubljanske pokrajine, to kot kaže, ne bi bila kar dokaj realna možnost vse po pogovorih ministrov in pa ljubljanskega župana. Zdaj druga stvar, ki nam je zelo, zelo na roke, je tudi ta, da se je občinski svet občine Zagorje opredelil, da oni v zasavski pokrajini nimajo kaj iskati. In mogoče me zdaj kdo na tem mestu vpraša, toliko si govoril proti zasavski pokrajini, da si pa kar naenkrat recimo za to, da se Zagorje priključi v tej naši pokrajini. Ja, stvar je čisto enostavna in pa pragmatična. Če hočemo, da je ta stvar izvedljiva pa da jo lahko realiziramo, bomo morali zasavsko pokrajino vse priključiti, s tem bomo povzročili razpad zasavske pokrajine in priključitev tistih dveh občinih in drugih pokrajini, Zagorje gre pa k nam. Tretjič. Zelo pomembno je, da se na tem področju so se že izkazali določeni skupni podobni interesi. Medtem sem rekel že Zagorje, se je opredelil, medtem tudi župan občine Tije je govoril o tej stvari, da bi bilo zelo pametno, da bi se tukaj nekaj povezali, potem tudi župani podjetne regije so te stvari govorili, se pravi, je tukaj en skupen interes, da se te stvari povežajo in jaz mislim, da ključno je, Zato sem pa tudi zelo ustrajal, da ta točka ostane na dnevnem redu, da se te župani čim prej usedejo skupaj, začnejo lobirati in pa izvajati javni pritisk. Ker edino to nas bo pripeljalo do te naše pokrajine.